Pred planinsko in turistično sezono so se v Planinski zvezi Slovenije odločili, da javnost obvestijo tudi o pomenu rastišča Encijana na Lovrencu. Po novinarski konferenci, ki je potekala v Ljubljani, je se javnost kar nekako se je zanimanje povečalo, ne? In smo skupaj z eno ekipo novinarsko odšli gor in ravno med snemanjem smo čisto po naključju opazili nove jamice na travniku, ki so jasno dokaz, da je ponovno nekdo načrtno izropal določeno število encijanov, kar smo takoj prijavili tudi policiji, ker je to po zakonu kaznivo dejanje. Na mestu so zaznali 7 novih jamic. Primer večjega plenjanja encijana so na Lovrencu sicer opazili oktobra 2017 in sicer 60 izkopnih mest, ki kažejo na organizirano ropanje te zavarovane rastline. Torej domnevamo, da domnevni tatovi pač to rastlino preprodajo, morda tudi želijo razmnoževati in preprodajati, ampak ko enkrat odstraniš encijan iz tega območja, ni več uporaben. Ne za presajanje, ne za zasajevanje, ne za morebitne dodatke alkoholnim pijačam, kot morda nekdo misli. Kajti tisti encijan, ki je na alkoholnih pijačah, je druga vrsta encijana, ni klusijo svišč, tako da ljudje pač tukaj živijo v eni veliki zmoti. V Planinskem društvu Disca rastišču že vrsto let namenjajo posebno skrb. Vsako leto poskrbijo za zamenjavo deda poškodovane in dotrajene ograje, v času cvetenja pa poteka tudi fizično varovanje rastišča. Včasih so celo kampirali gor oziroma so imeli šotore, zato da so dejansko skoraj 24 ur na dan zagotavljali to varovanje. Zdaj v današnjih časih se je to malo spremenilo, tako da straže potekajo da, v času cvetenja od jutra, od zgodnega jutra pa nekje do mraka. A tudi v času straže, predvsem pa v nočnem času, prihaja do plenjenja. Mnogi tudi pač samo želijo fotografirati in grejo na rastišče, pa jih potem opozarjamo, ker ne table, ne vse te ograje ne pomagajo, žal, oziroma ljudi ne ovirajo, da stopajo na rastišče. Ker trenutni ukrepi niso dovolj, v Planinskem društvu Disca razmišljajo o novih. O kakšnih video nadzorih, o dodatnih morda obhodih policijskih patrulj, policistov. Žal je potrebno iti v takšne ukrepe, če želimo pač to rastišče ohraniti, ker sicer se ga bo postopno izropalo. Ne.